Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V današnji oddaji se bomo posvetili nedavni 30-letnici podjetja EBM Pabst Slovenija. V studiju pozdravljam Aleša Poljanška, generalnega direktorja tega podjetja. Dobrodošli. Dobar dan, pozdravljeni. Vaše podjetje je pravzaprav eno največjih na Notranjskem. Koliko ljudi pravzaprav zaposlujete? Ja, trenutno zaposlujemo 450 zaposlenih. S tem, da v bistvu skrbimo tudi za podružnico Srbi, ker je še dodatnih 160 sodelavk in sodelavcev. To je v mestu Sombor. V Somboru je tako. Zgodovina vašega podjetja sega v 90. leta pravzaprav, ko je bilo ustanovljeno podjetje Idria Motors v Spodnji Idriji. Kasneje se je preselilo v Podskrajnik. Ja, tako zgodovina je, mislim, da je pogodba podpisana konec leta 93. Z Automatiko in nemškim podjetjem Alcatel SL iz Landshuta. Leta 97 je potem EBM Pabst odkupil to podjetje v Nemčiji in s tem postal tudi družbenik v samem podjetju Idria Motors. 2001 je potem odkupil delež in postal 100% lastnik in 2002 se je potem začela nova zgodba v Podskrajniku. In tudi novo ime ste dobili? Novo ime smo dobili kasneje, šele leta 2016. In od takrat se imenujete EBM Pabst Slovenija. Pabst Slovenija. Ja. Uporaba imena Slovenija ni tako enostavna. Mislim, da je morala celo vlada v tem odločiti. Ja, mislim, da so bili potrebni dodatni dokumenti pa potrditev, da smo lahko uporabili to ime. Ste pa del tako velike družine, pravzaprav v Evropi in v svetu, v poslovnem svetu je EBM znana znamka. Ja, imamo 13.800 zaposlenih. Govorimo o koncu poslovnega leta 23-24, ki se je končalo marca, naredili smo 2,4 milijarde prihodkov, v razvoj smo vložili dobrih 137 milijonov, zdaj operiramo na skor 549 lokacij po celem svetu, od tega je pa 27 proizvodnih lokacij. 33 tisoč izdelkov proizvajajo vse vaše? Ja, govorimo o različnih izdelkih, ker izdelkov kot takih je precej več. Imamo zelo razširjen portfelj izdelkov, smo pa dejansko v razdeljeni dve diviziji, in sicer divizija tehnologije ogrevanja in divizija tehnologije prezračevanja. V območju jugovzhodne Evrope imajo tovarne, se pravi tukaj v Sloveniji, na Češkem, na Madžarskem, v Romuniji, v Srbiji. Kakšna je vaša vloga, vaša pozicija znotraj te družinice? Ja, mi kot EBM Pabst Slovenija smo del tehnologije ogrevanja, se pravi naš lastnik je EBM Pabst Landshut, skrbimo istočasno tudi za lokacijo v Somborju. Naša vloga je dejansko, naš poslovni model je tak, da praktično vse izdelke, ki jih naredimo, pošljemo v Nemčijo naši mami, bom rekel, in tam naprej grejo po celem svetu. Se pravi, poslovna funkcija prodaje, razvoja, ta je združena, je v Nemčiji. Ja. Vi skrbite za... Nekaj malega skrbimo, pač sami, kar se tiče same Slovenije. Slogan razvijamo boljše življenje, to vas spremlja vsak dan? Dejansko res vsak dan. Praktično na vsakem koraku razmišljajo o tem, kako delovati boljše, kakšni ne bojo naši produkti, kako ne bojo učinkoviti in nekako skrbimo za ta del veze na ljudi in za okolje. Dolga leta ste bili znani po tem, da ste izdelovali izdelke za belo tehniko. Kdo so bili kupci? Ja, kupci so bili pač te glavni nemški ali pa globalni kupci, med njimi lahko menim Bosch, Miele, to sta dva glavna kupca, pač v Sloveniji imamo Gorenje oziroma njihovo srbsko lokacijo, dejansko pa smo za belo tehniko proizvali za praktično cel svet. V zadnjem času se preusmerjate tudi na področje toplotnih črpalk. Tako je. S tem, ko se je skupina odločila, da bo pač strateško začela opuščati program avtomobilske industrije in pa bele tehnike, smo potem mi uspeli se dogovoriti, da preselimo program ventilatorja za toplotne črpalke v Slovenijo in tako ohranjamo kontinuiteto proizvodnje v Podskrajniku. Zanimive so te vaše selitve programov. Zdi se mi, da je rdeča nit teh postopkov, da se zmeraj program začne v Nemčiji in potem se seli naprimer v Slovenijo, v Hrvaško. Ja, je neka specifika, predvsem razvoj izdelkov se dogaja v Nemčiji, potem, ko pride do neke optimizacije, nekih novih linij, neke proizvodne, se praviloma selijo v države za nižjimi stroški dela. Zanimivo pa tudi, da Slovenija ni najnižja v teh stroških dela, če primerjamo jugovzhodne države, Madžarsko, Romunijo ali pa celo Srbijo, ampak imamo nek svoj
moment, bi rekel, da smo tudi dobili ta program na konec koncev v Slovenijo. Pred leti mi je eden vaših direktorjev tako pojasnil, iz Nemčije je bil, ko sem ga vprašal, zakaj pravzaprav silijo programe iz Madžarske nazaj v Slovenijo, ko je tukaj vendar dražja delovna sila, je rekel, veste, je razmerje med kakovostjo in ceno, to je pomembno, ne? Ja, to je en aspekt, a ne drug aspekt, ki po mojem mnenju celo bolj pomemben, pa je ta visoka kompetenca zaposlenih, se pravi neka določena znanja, ki so se hranila sigurno še od začetka podjetja, vidimo, da smo začeli nekje v tem idrijskem bazenu. Tako da v tem kontekstu lahko dam še velika fleksibilnost in pa zelo močna pripadnost in zavzetost zaposlenih v podjetju. Brez tega pravzaprav ni dobrih rezultatov. Tako, mislim, če primerjam zdaj nas pa recimo našo podružnico v Srbiji, imamo tam dejansko samo proizvodne z nekaj malega funkcij, s tem, da smo v zadnjih par letih tudi te funkcije okrepili. Enostavno, ok, trenutno razvoj pa prodaja niso v našoj domeni, ampak vse ostale funkcije pa pokrivamo in moramo skrbeti, da po tistem poslovnem modelu, ko sem ga prej omenil, praktično vsem kupcem, našemu kupcu dobavamo pravom roku, pravi količini in pa jasno v srednji kakovosti. Je, te selitve programov, strojev, to je nekaj vsakdanjega. Ja, dejansko je to tista stalnica v našem podjetju. Gre za selitve tako iz Nemčije v Slovenijo in v Srbijo. Iz Slovenijo v Srbijo pa tudi smo imeli primer, ko smo iz Slovenije se selili nazaj v Nemčijo. Tukaj moram prav, smo res ponosni na eno posebno linijo plinskih ventilov. V bistvu šlo za tri naprave, no, ki so bile visoko avtomatizirane. In so pol želeli kolegi v Lancu ta biznis za plinske ventile nekako konsolidirati na eni lokaciji in pol tudi ta problem manjšega števila ljudi ni bil toliko kritičen za sam produkt. Čeprav med delavci je včasih neke slabe volje, usvojijo neka upravila in potem se linija odpelje. Ja, to zna biti, sam bom rekel, gledamo boje stransko, ampak jaz tudi kolegom pol povem, da to znanje, ki ga imamo, nam nabedno ne more vzeti in pol to znanje koristimo lahko pri drugih produktih, konkretno zdaj pri tem primeru ventilator za toplotne črpalke, kjer enostavno smo dobili na začetku neke linije, potem smo pa z lastnim razvojem tehnologije, govorimo o tehnologiji in pa se pravi proizvodnih linij prišli do nekih produktov, ki so zelo, zelo konkurenčni. Toplotne črpalke so v velikem usponu, ne? Ja, bom rekel... Vaša pričakovanja najbrž tudi? Ja, tako bom rekel, do lanskega septembra so bilo zelo velikem usponu, če rečem po domače, bil en velik hajp na trgu in lanskega septembra se je ta pričakovanja se zelo znižala, predvsem na račun tega, ker nemška vlada ni podaljša nekih subvencij in so se vmes v verigi postavili velike zaloge, pač denar je bil dražji, kaj vemo, inflacija se je dvignila in kar naenkrat ni bilo pol odjema tega, kot so naši kupci pričakovali. Tako da zdaj trenutno imamo kar na tako ohlajeno situacijo, mirno trenutno, ampak smo pripravljeni oziroma se pripravljamo za ponovno rast na trgu. Proizvajate pa pravzaprav tako poenostavljeno rečeno pametne ventilatorje? Ja, bom rekel tako, če gledam samo skupino, no, veliko lagamo ta nekako prehajamo iz proizvajalca teh izdelkov kot takih v ponudnika celovitih nekih sistemskih digitalnih rešitev. Lahko povem primer ene študije oziroma realizacije na trgu, ko smo v 70-ih supermarketih zamenjali ventilatorje, te napredne ventilatorje smo prihranili, mislim, da 650 megavatnih ur energije, kar pa, če primerjamo pomen, cirka 5200 gospodinstv se lahko s to energijo upravlja v enem letu. Taki prihranki najbrž nagovarjajo kupce, da se odločijo za nakup teh vaših rešitev. Ja, absolutno. Če dodamo tem izdelkom še neke senzore, neke merilnike, neke druge rešitev, potem lahko tudi poskrbimo, da bolje upravljamo samim produktom, porabimo manj energije, poznamo tudi Slovenijo, zdaj bomo imeli pet tarifni sistem, ne, in če vemo, kdaj se nam bolj splača uporabljati ta izdelk, potem lahko sigurno tudi prehranimo na določenem delu energije. In če bodo ti izdelki tudi tako varčni in pametni, kot so prej rekla, bodo prihranki spet opazni. Tako, tako. V vašem podjetju imate tudi urejen način poslovanja, skladno s sistemi certifikatov, ISO standardi,
9001, ta je skoraj običajna za vsako urejeno podjetje, in 14001, mislim, da ta je okoljski. Tako. Ma jaz, ko govorimo o teh standardih, se mi zdi to neka klasika. To je nek minimum, ki ga mora podjetje imeti. Se pa potem razlikujemo mogoče od drugih podjetij, res da teh je zdaj že dost primerjalnih, če se primerjamo z nami, da imamo certifikat družbeno odgovoren delodajalec in družini prijazno podjetje. Kaj pomeni to v praksi? Gre za določene ukrepe, po kateri se mora podjetje ravnati. Primer, če imam družini prijazno podjetje, recimo primer razmerja delo, družina, kako skrbimo za zaposlene, mogoče tudi izven samega urnika, pri družbeni odgovornosti pa kako, kako komuniciramo zaposlenimi, kako neko medgeneracijsko sodelovanje in tako naprej. Je, kot, kar nekaj ukrepov pride in pač imamo neke plane, kako to izvajamo in na ta način delujemo na tem področju. Kot družbeno odgovorno podjetje pa imate posluh tudi za sodelovanje na področju športa, kulture, izobraževanja. Nam lahko poveste? Ja, podjetje že ogromno let pač vlaga nazaj neko v okolico. Smo zelo ponosni, da smo že 17. leto glavni sponzor kulturnega društva Godba Cerknica. Potem pa kar nekaj sredstev, ali pa vsaj, če na koncu govorimo tudi o nekih marketinških materialih, damo za razne društva, razna kulturna, izobraževalne ustanove. Zadnje obdobje mogoče malo več dajemo gasilcem, ker vemo in smo imeli tudi dobre primere, da karkoli, če kdo rab, kakšno pomoč enostavno dobi, najprej od gasilcev. In v tem primeru lahko povem, da smo tudi ob lanskih poplavah donirali 50.000 evrov, 30.000 je bilo skupaj za Slovensko Karitas pa Rdeči križ. Kupili smo pa tudi 40 teh sušilnikov, ki smo jih potem razdelili prek ustanova, prek gasilcev, prek civilne zaščite, da uporabne bodo se lahko razlaževali te prostore. Na te razmere so se takrat odzvali tudi v vaši centrali v Nemčiji? Ja, ta znesek je bil skozi centralo potem doniran. Nov logistični center ob jubileju, lansko leto ste beležili 30-letnico delovanja. Kaj pomeni za vas ta nov logistični center? Nov logistični center pomeni, mogoče morat le mal nazaj pa povedati, da neka tradicija IBPAP Slovenije je bila, da proizvajamo izdelke za belo tehniko. To so izdelke, ki so veliki, ne vem, 10-20 cm kot gabarit. Ko gremo pa toplotne črpalke, pa govorimo o pol metra, več kot pol metra, 60 cm. Zdaj, če povemo, eni paleti imamo bele tehnike, lahko 100-200 izdelkov, za toplotne črpalke pa 5-10 izdelkov. In to pomeni precej večji logistični zalogaj, interno logistiko, kako mi material dovedemo do samih proizvodnih linij, imamo pač mi temu rečemo gross market, kjer pol z nekimi vlakci dobavljamo ta material na linije in potem v globalu je precej več tega materiala v tem primeru in jasno smo potrebali dodatne prostore za to logistiko, delno logistiko vezano na material, ki prihaja, pa material, ki ga potem pakiramo, potem za kupce in vlagan na tovornjake. Ja, samo vozeči viličari so pri vas že v uporabi. Tako, tudi ob otvoritvi recimo smo pokazali te samovozeče viličarje, ki dejansko so nekako že v uporabi. Jasno je, da samovozeče viličarje pomagajo v neki meri. Še vedno pa rabimo kar nekaj zaposlenih ročnih teh logistov ali pa viličaristov, ki pol določen zelke tudi potem naklad ne more na kamion samovozeče viličar skor. Lahko bi mogoče, ampak v tem primeru mi jih uporabljamo predvsem za ta interno logistiko med linijama pa med skladiščem. Ja, kakšni so bili odzivi gostov, ko so videli te naprave? Ja, v bistvu za marsikoga je bilo to res prvič, a ne? Tudi za nas, ko smo to vajali, smo bili res veseli, da smo pač te viličarje dobili in da lahko res pomagajo pri samem delu in pri učinkovitosti v sami proizvodnji. Med gosti je bila tudi veleposlanica Republike Nemčije, gospa Natali Kauter. Ja, gospod Natali Kauter nas je obiskalo v tem dogodku, tudi župan občine Cerknica, Marko Rupar, no, ki nas že vsa leta zelo podpira pri našem delovanju. Mogoče kot zanimivo, sloh povem, za ta del logističnega centra pa dodatne širitve smo dobili gradbeno dovoljenje v 4 mesecih, od takrat, ko smo dobili zeleno luč s strani lastnikov. Kaj pomeni, da smo tudi te in upravno in občino
do časa nagovorili, se pogovorili in tudi projekte tako, na tak način postavili, da praktično ni bilo pol nekih dodatnih vlaganj, nekih dokumentov. In tudi mislim, da zelo hitro dobili to dovoljenje. Razvoj vašega podjetja lahko gledamo tudi skozi število zaposlenih. Ob ustanovitvi je bilo zaposlenih 100, danes pa 600 ljudi. 450 trenutno. Skupaj iz Sombori 600. Ja, tako, ja. Ja, pač sigurno je gre za neko rast. Mi smo imeli celo večjo rast med korono. Takrat je bilo nenormalno povpraševanje na trgu. Bila je tudi kriza dobavnih verig, ni bilo materijala in so pol kupci dosti naročali nezalogo. Ko se je pa ta korona zmanjšala, predvsem na beli tehniki, je to povzročilo, da nismo to gospodinjskih aparata več zamenjen, kar naenkrat je pač proizvodno upadla. Drug del je bo tudi ta počasno puščanje programa bele tehnike, ki se pač odražalo tudi v zniževanju potem števila zaposlenih. Vlagati pa ni potrebno samo v prostore, ampak tudi v ljudi, v zaposlene. Kako sledite te zamisli? Ja, v bistvu v zadnjih dveh letih smo kar intenzivno vlagali svoje napore, pa tudi sredstva v izobraževanje, se pravi neke treninge, dvig kompetenc zaposlenih. Lansko leto smo končali dve akademiji, ena je bila akademija vodenja za nižji management, se pravi to so bili vodje skupin pa mojstri, druga akademija je bila Lean akademija, kjer smo najprej od višjega vodstva šli skozi ta proces, na to smo pa 10 zaposlenih uvajali v petmesečnem programu in smo hvali te Lean metode oziroma te Lean metode potem uporabljali pri izboljšavah v sami proizvodnji. Letos smo zaključili že Akademijo vodenja 2, ki je bila namenjena srednjem vodstvu pa višjem vodstvu in pa lih septembra smo začeli z eno zanimivo, bom rekel, akademijo, ki imenujemo šolo vodenja, kjer dejansko izkoriščamo resurse samo od znotraj. Se pravi, samo naši zaposleni so tisti, ki dajo neka znanja, ki so predavatelji v tej šoli vodenja, se pa dotikamo tukaj zdaj recimo na polovice teh kadrovskih, vsebinskih, vodstvenih zadev, mehkih veščin, druga polovica pa gre za tehnične veščine od vitke proizvodnje, kakovosti, produktivnosti proizvodnji, z namenom, da dvignemo ta nivo zavedanja te tehnike v samem podjetju. Kako pa gledajo na te vaše akcije, bi rekel, lastniki v Nemčiji? Ja, v bistvu zelo nas podpirajo, no, tudi ko jim predstavimo, kaj delamo, so zelo zadovoljni, no, da imamo tak pristop, dejansko nekatere stvari, pa nekatere ideje, ki smo jih mi tle štartali ali povelavili, mogoče lahko povem, da imamo tudi program Senior to Junior in ta program, v tem programu je zdaj 9 zaposlenih, kjer bolj izkušeni zaposleni pomagajo pri karierni poti manj izkušenim. Praviloma, to ni tisto direktno mentorstvo iz stroke, ampak tako generalno mentorstvo, bom rekel nek advisor, nek svetovalni program. Tako da določen ideje tudi, ko imamo ta letne razgovore ali pa polletne ali pa kvartalne pogovore za poslenmi, tudi določen ideje tudi podajamo v Nemčijo in so jih pol tudi kolege z Nemčije zagrabijo, oziroma tudi določen standard je potem, kaj jih tle naredimo, pol lahko v skupini postavljamo. Na eni od razprav ste poudarili, da v vaših zadnjih 15 letih se nikoli niste toliko ukvarjali z izobraževanjem kot sedaj. Ja, res je, v bistvu v zadnjih dveh letih sem tudi sam osebno zelo veliko časa namenil temu področju. Niti ne toliko samo izobraževanje, ampak s pomočjo kolegic iz kadrovske službe tem področju razvoja kadr in pa nekih dviga kompetenc na različnih področjih naših zaposlenih. V vaših dokumentih sem zasledil vašo idejo, da boste postali vodilni proizvajalec ventilatorjev za toplotne črpalke. Je to mišljeno v svetu? Ne, govorimo o Evropi, že mora biti najboljši proizvajalec teh ventilatorjev za toplotne črpalke. Jasno, to pomeni z nekimi optimiziranimi logističnimi in proizvodnimi procesi, kar pomeni, da imamo neke 4 ključne cilje, ki so vezani predvsem na, da imamo neko pametno, visokotehnološko tovarno, to je prvi cilj, drugi, da imamo zavzete zaposlene z neko tisto notranjo motivacijo, kar se mi zdi bolj pomembno prav poudariti na tej notranji motivaciji, tretja stvar je, da smo že zaželen delodajalec z dosti močnim strokovnim kadrom
in pa četrta so, je operativna odličnost. Tukaj gre pa za te razne učinkovite procese v sami proizvodni in pa tudi v delovanju podjetja. In vse to združeno vam prinese pravzaprav nek poslovni uspeh? Ja, mislim, mi kot podjetje v Sloveniji niti ne konkuriramo kot s produkti, bolj konkuriramo na področju kadru, tako da imamo tudi dosti nizko fluktuacijo, no? Tako da mislim, da to je tudi del odraz, kako delamo zaposleni podjetja. Ja, kako pa gledate na trajnostne cilje? Tukaj imamo pa zelo močno iniciativo s strani skupine. Zelo se pohvalim, no, smo res ponosni, da smo letos dobili priznanje EcoVadis srebrno medaljo. In v bistvu veliko delamo na teh obsegih 1 pa 2. To, tisti, ki poznajo, bo vedeli, to scope 1, scope 2. V enem preskopu 1 gre za tiste del vezan na koliko izpustov naredimo pri sami proizvodni nekaj izdelka, scope 2 pa koliko nekako posredno uporabimo te energije za proizvodno tega izdelka, kar pomeni tudi delno nivo samih dobaviteljev. Ko prijemamo do scope 3, se prav obsega 3, pa pridemo en moment, kjer je neprenljivo večji, kot je scope 1 plus 2. To pomeni, da največ izpustov se zgodi pri sami uporabi izdelka pri končnih strankah. To je mnogokratnik razlike med 1 plus 2 proti 3. Rdeča nit vseh teh ukrepov pa je pravzaprav gibka proizvodna in hitro odzivanje na razmere na trgu. Ja, bom rekel, to sem že prej mogoče omenil, fleksibilnost zaposlenih in pa proizvodne je ena ključnih, se pravi, da imaš hitre menjave serije, ne vem. Mi imamo izdelke od zelo dolgih serij, pa izdelke z manjše, ali pa tipe izdelko, kjer je zelo, ker delimo tudi samo en kos, recimo. Tako da se moramo pol odvisnosti od posameznih izdelkov zelo prilagajati tip proizvodne in pa način dela. Jasno, pol tudi so s tem povezane določene zaloge ali pa neki logistični modeli, kjer lahko temu zadostimo. V zadnjem obdobju imate zmanjšano povpraševanje, prilagajate tudi število delovnih dni, delovnih ur v tednu. Kako je s tem? Ja, tukaj moram povedati, da v konkretnem našem primeru gre za neke tri dejavnike, ki vplivajo na optimizacijo števila zaposlenih. En dejavnik je povpraševanje na trgu. Spovedal sem, da bela tehnika je zelo znižana, toplotne črpalke pa zelo manjše, kakor je bilo napovedano. Mi sicer nekaj rastamo, ampak tiste krivulje, ki so bile mogoče že leto nazaj, se zdaj dosti ravnejše. To je prvi del, drugi del je, da imamo tudi povečano avtomatizacijo proizvodnje. Tretji del je pač ukinitev opuščanja tega programa bele tehnike, ki tudi jasno vpliva na potrebo po številu zaposlenih. Sami ste direktor tega podjetja od leta 2021. Če povejo nekaj teh vaših osebnih podatkov, še prej ste bili na Hidri, v Alpini, Jelovici, prav zasebno ste pa za vse športnik. Ja, pač karjerna pot, jasno, me je vodila Hidri, na Hidri sem 20 let. Tudi sem poznal kar nekaj zaposlenih, Hidri Motors takrat, ko so se preselili, pa me je vodila v Alpino in nekaj malega tudi Jelovico. Jasno, v prostem času večinoma časa porabim za šport, kakor mi pač čas dovoljuje, no, mislim, da je to zelo pomembno in tudi gojimo ta duh športni tudi v samem podjetju. Šport, jasno, gojimo orientacijski tek, tiste, ki me poznajo, vejo, no, da sem tukaj že čez 40 let se s tem ukvarjam, pa pozim smučanje, jasno, tek, v glavnem pa kolesarjanje po leti precej, tako da, ja. Zdrav življenjski slog, bom rekel. Ta vsekakor pripomore, pa tudi ta ekipni duh pomaga v podjetju. Ja, mislim, jasno, že mnogo, mnogo let ima MPAP Slovenija tudi športno društvo. To športno društvo deluje, pač v tem športnem društvu so članjeni zaposleni in pa bivši zaposleni ter njihovi, se pravi, družinski člani naših zaposlenih. Imamo neka dva sklopa, se pravi, namen je neko druženje. To je prvi namen, drug namen je pa tudi udeležba nekih raznih rekreativnih tekmovalnih prireditev, mogoče lahko menim maraton Franja, Ljubljanski maraton, Kraški maraton. Ena izmed zanimivih tle lokalnih, se pravi, zirknice lokalnih stvari je pa so pa te pohodi na Slivnico, ki se jih največkrat udeležimo po službi s sodelavci in sodelavkami.
in pač se družimo tudi izven samega dela. Aleš Poljanšek, generalni direktor EBM PAPS Slovenija, hvala lepa za ta pogovor, hvala za obisk v našem studiju in vse dobro vam želim v prihodnje. Ja, hvala tudi vam za pobilo, res je bilo fajn in sem res vesel, da ste me povabili. Vam, spoštovani gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in seveda srečno.